vas je glavci. Sva začela brati pravljico in sva se šla kar skrit. Jo bomo zdaj skupaj prebrali, a? A si upamo? Ajaja. Dobro. Deklica in pasjeglavci. Ta čas, ko so bili še pasjeglavci po teh krajih, je plela neki dan lepa deklica sama na njivi. Kar zagleda, da ji gre veliko krdelo mimo. Ker je vedela, da so hudi in za voljo svojih pasjih in kosmatih glav strašni, je zbežala z polja. Pasjeglavci vidijo, da je mlada in pravijo, dajmo jo ujeti. Brž se vse krdelo spusti za njo v dir. Deklica je vedela, da ne uide urnim petam, zato spleza na gosto smreko in se skrije med vejami. Pasjeglavci pa imajo pasjo glavo in oči obrnjene v tla, zato ne morejo pogledati navzgor. Tako niso mogli videti, na kateri smreki čepi skrita deklica. Bodli so torej s svojimi dolgimi sulicami ob deblih od smreke do smreke tako dolgo, da je po skorji nekega drevesa pritekla rdeča kri. Obstopili so tisto smreko in jo izruvali. Tako jim je prišla deklica v pest. Zaprli so jo potlej v visok grad, ki ni imel nič vrat. Tam notri ni videla žive duše, kakor včasih pasjeglavce, ki so na noč zahajali domov, po dnevi pa zaklenili njo in eno mačko. Samo lino so ji odprto pustili, da je sonce sijalo skozi njo. Tam notri je ven in ven jokala in Boga prosila, da bi še kdaj prišla k očetu domov. Večkrat je mislila skozi odprto lino zlesti na streho in strehe skočiti na tla. Pa vselej, ko nogo vzdigne, skoči mačka na lino in začne tako jezno renčati in brusiti kremplje, da je bilo deklico strah. Nekoč posebno močno joka in prosi Boga. Kar zagleda starega dedca pred sabo. Kaj ti je mala, jo nagovori dedec. K očetu bi šla rada, pravi deklica. Kako bo šla? Ali ne veš, da pasjeglavski grad nima vrat? Reče dedec. Daj obrni stran. Obrni stran. Vem, ali jaz bi šla skozi lino, pa me tam mačja žival ne pusti, pravi ona. Zato te ne pusti, ker ima mačka v repu 9 peklenskih vragov, ki so vsi s pasjeglavci zmenjeni. Daj mački kos mesa in kadar ga bo pobrala, odreži ji rep, vrzi ga čez glavo 9 komovcev daleč skozi lino in nič več ti ne bo branila. Tako je mož dejal in je izginil, da deklica ni vedela nikdaj, nikam. Storila je po njegovem svetu, dala je mački mesa, ji v hipu odrezala rep, ga vrgla 9 komovcev daleč čez glavo in huda žival se je tiho potuhnila v kot. Deklica spleza precej v mraku skozi lino na streho in ko ni vedela nekam nekod doli po zidu, vidi, ko so repo mačko počasi in klavrno lesti po vrhu slemena na drugi konec poslopja. Leze za njo in pride do drevesa, ki se je z vršičkom dotikalo strehe. In videč, mačko po drevesu priti do tal, pleza še ona in srečno uteče. Noč se je bila storila. Pasjeglavci pridejo domov in zagledajo, ko so repo krvavo mačko. Brž uganejo, kaj je to in 12 jih poišče sled in teče za ubežno deklico. Medtem je bila ona pritekla že blizu do očetovega doma. Oče njen je imel kovačnico, pri vodi zidano. Tisto noč ga ni bilo doma, ker je bil šel iskat izgubljeno hčer. Zato povodno kolo, ki je sicer kovaški, meh gonilo, ni klopotalo, ampak je bilo vse tiho. Vrata so bila zaprta, okno z železno mrežo prepredeno, zato ni mogla noter. Dolgo je klicala ter klicala, da pa očeta ni bilo in že je mislila pred kovačnico na klopi zaspati. Kar ji na misel pride. Morda bi me zasledili pasjeglavci in še huje bi mi bilo. Zato premišlja, kako bi prišla noter.
Na zadnje je v glavo pride, da lahko povodno kolo sname in pride pri luknji v kovačnico. In res, tako stori. Komaj si notri oddahne in luči naredi, kar zasliši zunaj govoriti pasjeglavce. Posledi so bili za njo prišli. Brž podpre vrata še bolj z železom, zasloni okno, v roke pa vzame široko sekiro, ki jo je bil oče ravno prejšnji dan naredil, in pristopi k luknji, skozi katero je bila sama notr prišla. Kmalu izvohajo pasjeglavci to luknjo in eden pokaže pasjo glavo v kovačnico. Deklica mahne in mu jo odbije. Potem ga potegne popolnoma noter. Drugi so menili, da je sam zlezel in pokazal se je še eden in spet eden skozi luknjo, pa je vsakemu tako primerila kakor prvemu. Ko je drugo jutro oče kovač prišel žalosten domov, je našel hčer in na klopi v kovačnici 12 pasjeglavcev, ki jih je noč pobila. Ki jih je hči pobila po noči. Ta pa je bila, a? Kaj, ti bi še eno? Ja, dobro, pa dajva še eno, no, kakšno manj grozno, a? No, dajva. O štirih godcih. Štirje godci, ki so hodili od vasi do vasi in godli po gostilnah, ter se tako preživljali, so prišli nekega večera do podrtega gradu. Mesec je obseval razpadle zidove in skozi okna so molele veje dreves. Tedaj je rekel eden izmed godcev: "Tovariši, napravimo podoknico nekdanjim prebivalcem gradu." Ostali godci so bili s tem predlogom zadovoljni in vsi skupaj so zaigrali veselo poskočnico. Ko so prenehali gosti, je stopil iz razvalin majhen star možiček, se jim zahvalil za godbo in dal vsakemu orehovo vejico rekoč: "Nesite te vejice vašim otrokom." Godci so vzeli vejice, toda med potjo so jih pometali v travo in zabavljali nad starcem. Kaj drugega naj bi nam? Bil raje dal. "Čemu bodo otrokom te vejice, saj jih imamo doma dosti?" Samo eden je vtaknil vejico v žep in jo dal otrokom, ko je prišel domov. Drugo jutro so pa priskakali otroci k njemu, vsi iznenadeni, in rekli: "Oče, zakaj si nam pa prinesel tako trde orehe, da jih še raztolči ne moremo? Pa tako lepo rumeni so vsi. Takih orehov še nismo videli." Godec je začuden gledal orehovo vejico, na kateri je viselo vse polno zlatih orehov. Hitel je pripovedovati o tej čudni dogodbi svojim tovarišem. Ko so to slišali ostali godci, so šli iskat svoje vejice. Ves dan so iskali po travi, vendar so morali nazadnje vrniti praznih rok, so se morali vrniti praznih rok domov. Ta pravljica nas uči, da človek ne sme nikdar prezirati niti najmanjšega daru. Tako, to je bilo za danes vse. Lahko noč.